večer, spoštovani poslušalci, dragi prijatelji zborovske glasbe. Še posebej prijazno v naši sredi pozdravljamo predsednika Kulturno-umetniškega društva Hoče, gospoda Aleša Megliča in predstavnike lokalnih skupnosti in društev. Dan se je prevesil večer in napočil je trenutek glasbenega dogodka, ki smo se ga pevci mešanega pevskega zbora Kulturno-umetniškega društva Hoče skupaj z našo zborovodkinjo Petro Kozar Bežan izjemno veselili. 2 leti sta minili od našega zadnjega letnega koncerta, zato smo nocoj še posebej veseli, da smo ponovno skupaj. Uvodoma smo zapeli pesem Slovenska dežela izpod peresa Benjamina Ipavca. Pesem je prežeta s tematiko domoljubja in opeva lepote naše domovine. Neprecenljivo je, da živimo v tako lepi deželi, da živimo v miru in da nam ni potrebno skrbeti, kaj bo jutri. Žal pa smo za te darove premalokrat hvaležni in iz dneva v dan pozabljamo, kako smo srečni, da živimo ravno tu pod našim lepim zelenim Pohorjem. O domovini so pisali mnogi slovenski poeti, Tone Pavček pa je v pesmi Take dežele ni zapisal: Lepa je moja dežela, bridkosti polna. Sem je stvarnik sejal nemir in lepoto, ki je skoraj popolna, in žalost, kot je ni na svetu nikjer. Nikjer ni zemlja tako skromna in radodarna, nikjer ne pride lastovka tako hitro na jug, nikjer ni nikoli tako bledikava zarja skozi stoletja ohranjala up. Nikjer trave z jurjem, svojim patronom, ne veseljačijo tako dolgo v jesen in nikjer ne kriče še pod betonom o zelenem spominu svojim ljudem. Nikjer niso hoste tako skrivnostne, z brezni in grapami, ki jih je zlo polnilo strupli, da njih belo okostje sije potomcem v neprijazno temo. Lepa je moja dežela, lepa do muke, samo tu gruli prsteno grlo Rim, samo tu so tudi groze manj hude. Samo tu lahko živim. Ja, iz bridkosti je zrasla naša dežela, a kljub temu je človek ohranjal radostno srce, saj ga je slovenska pesem povzdigovala. Naj nas pesem povzdigne tudi nocoj. V nadaljevanju boste slišali še eno Ipavčevo, Kje so moje rožice? Sledila bo pomladanska, ki jo je uglasbil Bojan Adamič, nato pa 2 ljudski. Prvo, Teče mi vodica, je za mešani zbor priredil Martin Železnik, drugo je priredil Anton Dolinar in nosi naslov Po gorah grmi in se bliska. Dragi poslušalci, prisluhnite izbranim slovenskim pesmim. Kje
že zadosti spala si, saj že zadosti spala si. Vstani, ljubca, odkrij mi, saj že zadosti spala si, saj že zadosti spala si. Jaz se nisem še naspala, sem ves čas premišljevala. Kdo je žvižgal, kdo je bil, kdo je bil tako vesel, kdo je bil tako vesel. Kdo je žvižgal, jaz sem bil, pa jaz sem bil tako vesel, pa jaz sem bil tako vesel. Narava je od nekdaj bila navdih umetnikom. Navdih za svoje stvaritve pa so iskali tudi v vsakdanjem življenju. Veselje je eno izmed čustev oziroma stan, ki ga občutimo ob pozitivnih in lepih dogodkih. V nas prebudi prijetno in sproščeno vznemirjenje, ki si ga želimo še podoživeti. Običajno ga spremljajo smeh, razigranost in petje. To je čustvo, ki je hitro izmuzljivo, vendar si ga vsi ljudje bolj ali manj v iskanju izpolnitve in namena svojega življenja močno želimo. Tudi mi si želimo, da nocoj ob našem petju občutite veselje. Sledi hudomušna pesem Luke Kramolca Jaz bi rad cigajnar bil. Jaz bi rad cigajnar bil, pa rdeče kape nimam, bilčonka Božji dobil, pa pušeca še nimam. Ti tralala, ti tralala, ti tralala, laleja, ti tralala, ti tralala, ti tralala lilo. Jaz pa za note človek, ki ti bo pušecala, jaz jo pa poljubil bom. Ah, to se bo smejala, ti tralala, ti tralala, ti tralala, laleja, ti tralala, ti tralala, ti tralala lilo. Jaz bi rad cigajnar bil, pa rdeče kape nimam, rdečo kapo že dobil, pa pušeca še nimam. Ti tralala, ti tralala, ti tralala, laleja, ti tralala, ti tralala, ti tralala lilo. Jaz pa za nobe človek, ki ti bo pušecala, jaz jo pa poljubil bom. Ah, to se bo smejala, ti tralala, ti tralala, ti tralala, laleja, ti tralala, ti tralala, ti tralala lilo. Dragi naši prijatelji, prvi del nocojšnjega koncerta je za nami. V nadaljevanju se bomo za trenutek predali plesni umetnosti. Veseli nas, da so se na naše povabilo odzvali člani folklorne skupine Kulturno-umetniškega društva Milke Zorec iz Hotinje vasi. Predstavili se nam bodo s folklornim spletom od Pomurja do morja. Folklorna skupina Kulturno-umetniškega društva Milke Zorec iz Hotinje vasi vstopa v 30. leto delovanja. Za nekatere plesalce, ki v skupini sodelujejo od njenih začetkov, pa je to že več kot 40 let skupnega ustvarjanja. Korona jim je upočasnila korak, ni pa jim odvzela volje do plesa in petja, kar dokazuje tudi dejstvo, da bodo nocoj z njimi prvič nastopili tudi novi plesalci. Na svojo preplesano pot so zelo ponosni.
Prav tako tudi s ponosom zrejo na umetniške vodje, koreografe in glasbenike, ki so z njimi sodelovali. Pod njihovo taktirko so odplesali številne plesne postavitve iz različnih slovenskih pokrajin. Glede na njihovo bogato plesno preteklost so se odločili, da se nam bodo nocoj predstavili z venčkom plesov, kateri nosi naslov Od Prekmurja do morja. Plesom sledi tudi oblačilni videz. Plesni pari so oblečeni v narodne noše posameznih slovenskih pokrajin. Po uvodni pesmi, ki simbolno nakazuje njihovo skupno preplesano pot, nas bodo v nadaljevanju s plesom popeljali v Prekmurje, nato pa preko Štajerske, Pohorja, Koroške, Gorenjske, Dolenjske, vse do Primorske. Vodja skupine je gospod Iztok Ignatjev, mi pa že komaj čakamo, da nas plesom popeljete po Sloveniji. Spoštovani gostje, oder je vaš.
To videt, mladenič se Urški približa. Al hotla bi z mano plesati, ji pravi. Hirdonava bistra pridruži se Savi, od tvoje lepote zaslišal sem davi, že Urši kazala, pred tabo sem zdaj, že Urši kazala, pripravljen na raj. To reče in se ji globoko prikloni. Sladko mu nasmeje se Urši kazala. Nobene stopince še nisem plesala, da čakala tebe sem, res je, ni šala. Zatorej le hitro mi roko podaj, lej sonce zahaja, jenjuje že raj. Podal ji mladenič, ji prelepi je roko in urno ta dva sta po podu zletela, ko da bi lahke perotnice imela. Bila bi brez trupla okrog se vrtela, ne vidi se, kdaj sta pod noga udar, plesala sta, kot bi jo nosil vihar. Dragi plesalci, plesali ste kot Urška in povodni mož Prešernovi baladi. Hvala, ker ste nas s plesom popeljali po Sloveniji in hvala, ker ste se odzvali na naše povabilo. Menim, da je prav, da jih še enkrat nagradimo z gromkim aplavzom. Plesalci so nas zadnjim plesom popeljali na Primorsko, s pesmijo pa se sedaj selimo v Benečijo. Pevci mešanega pevskega zbora pod vodstvom Petre Kozar Bežan vam bomo zapeli ljudsko pesem Oj Božime, priredbi Ubalda Vrabca. Oj Božime, oj Božime, tele dolince, oj Božime, oj Božime, tele dolince, oj Božime, oj Božime, tele dolince, ko vas težko zapustim. Oj Božime, tata in mama, oj Božime, tata in mama, oj Božime, tata in mama, ko vas težko zapustim. Oj Božime, sestre in bratri, oj Božime, sestre in bratri, oj Božime, sestre in bratri, ko vas težko zapustim. Ptico boš spoznal po petju, pa človeka tudi. A ko lepo poje, ima tudi lepo srce. In kar se o človeku posamezno, se lahko reče o vsem ljudstvu. Iz obilnosti srca se glasijo usta in kjer ni čednih pesmi, tam tudi prebivati ni veselo, je dejal Anton Martin Slomšek. Pevci smo ljudje s pomembnim poslanstvom. Skozi pesmi in glasbo lahko na poslušalce prenašamo različna čustvena stanja in tudi sami jih lahko globoko občutimo.
Kdor poje, slabo ne misli, je stara modrost. Jaz pa vem, da petje poskrbi tudi za prekrvavitev celega telesa, za dobro držo, spomin, pogum, samozavest in za dihanje. Če bi več peli, bi bili tudi bolj veseli in tudi dlje živeli. Glasba je kot nasmeh, osreči poslušalce in pevca. V nadaljevanju nocojšnjega programa bomo pevci mešanega pevskega zbora Kud hoče zapeli 2 pesmi. Lastovki v slovo je pesem izpod peresa Alojzija Saša, solist bo basist Ivan Brljak. Tenorist Bojan Primec pa se bo predstavil v ljudski pesmi Oj ta mlinar, za katero je priredbo napisal Luka Kramolc. Iznad Lipice zelene
Zaćmora gorjanca i mit. Mam wam linecz, mam wam linecz, mam linecz pod krancem. Ja z pamieniem, pamieniem gorjancem. Sem lepim, sem lepim dekletom. Sem ljubim, ljubim ženom. Sem lepim, lepim dekletom. Sem ljubim ženom. Dragi poslušalci, naša solista sta se več kot izkazala. Zaslužita si še en gorečen glas. Naš jesenski koncert se vztrajno približuje h koncu. Pevci upamo, da smo vam s pesmimi polepšali ta melanholičen jesenski dan in da vas je raznolikost programa nagovorila, kakor nas s svojimi barvami očara jesenska pokrajina. Zadnji sklop pesmi je žanrsko zelo raznolik, kakor je raznolika slikarjeva paleta, na kateri najdemo barvo, ki nam najbolj ustreza. Slišali boste Avsenikovo Naj bo pomlad, Tri planike v priredbi Tadeje Vulc in zimzeleno popivko Jureta Robežnika Mlade oči. Naj bo
vsake oči, ki v njih plameni svetloba pomladi. Dobrim ljudem in mladim očem verjela bi vse, zares prav vse. Mlade oči so svetle luči in dobre noči spreminjajo jutra. Mladih očeh veselje in smeh porajata vedre sončni. Mlade oči so vsake oči in njih plameni svetloba pomladi. Dobrim ljudem in mladim očem verjela bi vse, zares prav vse. Prav vse. Spoštovani gostje, naš koncert smo pripeljali k koncu. Upam, da ste uživali vsaj toliko, kot smo uživali mi. Preden pa izzveni zadnja pesem, vabim k mikrofonu predsednika zbora Ivana Brljaka, da nagovori prisotne. Spoštovani poslušalci, dragi prijatelji zborovskega petja. Neizmerno sem vesel, da je nocoj v tej naši prelepi dvorani kulturnega doma v Hočah ponovno zazvenela zborovska pesem. Po letu premora smo vstopili na oder in radostno zapeli ter s tem naše pesmi delili z vami. Mešani pevski zbor Kud Hoče je bil ustanovljen leta 1991 ter tako deluje oziroma prepeva z vami že 33 let. Z novim letom 2022 je vodenje zbora prevzela profesorica gospa Petra Kozak-Bežan, za kar smo ji posebej hvaležni. V teh letih smo pridno vadili, prirejali koncerte domovi starejših občanov, se udeleževali vsakoletnih revij pevskih zborov v Unionski dvorani ter dosegali lepe uspehe. Z veseljem nastopamo na vseh proslavah naši občini. Vam, drage pevke in pevci, bi se zahvalil za redno udeležbo na vajah, ki so včasih tudi naporne. Vse to nam ne vzame ljubezen do petja, ter je tako tudi danes iz naših grl zazvenela ubrana slovenska pesem. Ponosen sem na vas in si želim, da bi nas petje še dolgo družilo. Zdaj pa bi se rad zahvalil za trud pri organizaciji nastopa našim pevkam Bredi, Mariji, Marički, Jožici in Nuši in z eno malo pozornosti nagrajujem za njihov trud. Zahvaljujem se tudi našim gostom,
folklorni skupini Kult Milke Zorec iz Hotinje vasi. Pod vodstvom gospoda Zdaj pa pride na vrsti posebna zahvala, katera gre naši zborovodkinji, gospe profesor Petri Kozar-Bežan, ki pa nocoj ni samo vodila zbora. Pripravila je tudi vezno besedo, kakor tudi animacijo, ki smo jo lahko spremljali v ozadju. Petra, hvala za vse, željo, da nas še dolgo vodiš in prepevaš z nami. Nocojšnji program je povezovala naša pevka gospa Viktorija Pintarič. Vikica, tudi tebi posebno. Vsem skupaj še enkrat se najlepše zahvaljujem, ter vas vabim na druženje po končanem koncertu Preddvorje dvorane. Hvala in vse dobro vam želim. Izrečem eno posebno zahvalo našemu Ivanu Brljaku, predsedniku našega mešanega pevskega zbora, ki skrbi za to, da pojemo na pevskih vajah in na vseh nastopih in da nas lahko tako prisrčno, kot ste nas danes pozdravili, pozdravite tudi še kdaj. Hvaležnost je občutek zadovoljstva, ki ga doživimo, ko smo zavedajoč se nečesa, kar imamo. Hvaležnost lahko izrazimo na različne načine, kot so misel, čustvo ali dejanje do drugih oseb. Hvaležnost nas pogosto navda z občutkom očaranosti, zahvale in hvaležnosti za življenje, ki ga živimo. Ko izražamo hvaležnost drugim, to počnemo svobodno, ustvarjalno in brez pričakovanj. Hvaležnost je tudi potrditev, da smo od nekoga prejeli nekaj, kar nam veliko pomeni. Nam nocoj veliko pomeni, da ste si vi, spoštovana publika, vzeli za naš čas, da ste prisluhnili naši pesmi in navdušeno ploskali našim gostujočim plesalcem. Skozi program sem vas vodila Viktorija Pintarič. Naša zborovodkinja, ki je tudi avtorica nocojšnje spremne besede, pa vas ob koncu koncerta želi nagovoriti z mislijo Nataše Nachtigal, ki pravi: že v mladosti se klasificiramo, ali smo za petje in imamo dober glas, ali ne. In če nismo, potem pogosto vse življenje mislimo, da naš glas pač ni v redu in si ne upamo na polno izražati, kaj šele peti. Smisel petja pa je nekaj popolnoma drugega. Je povezovati se med seboj in svojim glasom ter se ob tem dobro počutiti. Petje sprošča hormone sreče, krepi imunski sistem in znižuje hormone stresa. Sama naša zborovodkinja pa dodaja: ljudje, pojte,
zberite pogum in se pridružite našemu zboru, predvsem pa z nami srčno zapojte nocojšnjo zadnjo pesem in bodite srečni. A to se posmejala,
glej,